V oddaji Ambienti, udobna in praktična prenovljena hiša, zgledno in srčno zasnovan vrt na Krasu ter podeželska hiša, ki jo je zgradila družina, zaljubljena v les. V soboto ob 18.20 na Prvem. Ko enkrat vidiš več, manj ni več dovolj. Z novimi rešitvami za Velux strešna okna prihranite energijo in denar. Velux.